Dobar dan, želim vsem zbranim na novinarski konferenciji po 153. seji vlade Republike Slovenije. Kljub tekočim poslom vas je lepo videti v takšnem številu, kar pomeni, da imamo tudi mi kaj zapovedati, kar vas zanima. Najprej sta z mano ministr za razvoj Mitja Gaspari in finančni minister Franci Križanič, ki bosta predstavila predlog zakona o interventnih ukrepih za leto 2012. Potem bo pa minister za finance predstavil še svoje zakone, ki jih ima danes na seji vlade, in sicer spremembe zakona o javnih financah, hipotekarni in komunalni obveznici in zakona o bančništvu. Tako da najprej bi dal besedo ministru za razvoj Mitji Gaspariju na temo interventnega zakona. Danes je vlada razpravljala in tudi sprejela dva zakona, jaz bom razložil samo enega, o interventnih ukrepih, kolega Zalar pa drugega, o spremembah in dopolnitvah zakona o insolventnosti, ki skupaj za spremembami zakona o prevzemih poskušajo odstraniti tiste očitne pomankljivosti v delovanju sistema, ki bi omogočali bolj uspešne postopke prisilnih poravnav in s tem manjše število nepotrebnih stečajev in bolj angažiran odnos upnikov, predvsem bank v teh procesih. Zato sta ta dva zakona o insolventnosti in prevzemih z tega stališča pomembna in zato je tudi bila vložena v parlament po hitrem oziroma nujnem postopku, ker je to, bi rekel, stališča delovanja gospodarstva pomemben ali pa izjemno pomemben problem. Kar se tiče zakona o interventnih ukrepih, je treba na začetku povedati, da se vse okoliščine, ki delujejo tudi na Slovenijo, zunaj Slovenije, predvsem v Evropski uniji, poslabšujejo. To se kaže, če dor spremlja tudi nekoliko tisk in pa izjave, današnji Financial Times je, kar se tega tiče, zelo zanimiv. Očitno prihaja, se vrača bančna kriza, ali pa je velika možnost, da se vrne bančna kriza in zato je seveda treba se tudi pripraviti ustrezno, ne zgolj v največjih državah Evropske unije in evroobmočja, ampak tudi v državah, kot je Slovenija. Zaradi tega, kar se dogaja v zunaj in zaradi nedelovanja v sferi sistemskih ukrepov v Sloveniji, se nam je pribitek na desetletne obveznice v Sloveniji ta trenutek izenačil z španskimi. Opozorila so bila dana pred parimi meseci, da se bo to dogajalo. To ni bilo izsilevanje glede tega, kakšna mora biti pokojninska reforma, ampak opozorilo, da nedelovanje nosi seboj zelo hitro negativne učinke. Ti so zdaj tukaj, tako bi po nazoru, bi rekel za eno tako parabolo, nekaj časa smo hodili po stopnicah na tobogan, zdaj smo se pa zgleda usedli na tobogan. Ne? In od tukaj naprej sledi prijazna vožnja navzdol. Če se še naprej bomo izvajali takšen način politike in pa usklajevanja te politike, da ni nikoli ta pravi trenutek za kakršen koli ukrep. Enako se nam je zdaj zgodilo zopet ob zakonu, interventnem zakonu, ki je relativno mila oblika intervence na strani javnofinančnih odhodkov, mnogo blažja, kot jih je bilo večino v zadnjem času narejenih v velikem številu evropskih držav. In seveda sporočilna vrednost tega, da bo parlament recimo zavrnil to, sploh razpravljal ali pa ne sprejel, gre seveda v isto smer, kot je šla nesprejem pokojninske reforme. To zopet ni grožnja, to je zopet samo preko ugotovitev, ki se bo materializirala v naslednjih mesecih. Vlada se je odločila, da te odgovornosti na ta način ne bo prevzela, da je v tem trenutku kljub samo, ne glede na vse omejitve, ki obstajajo, toliko odgovorna, da mora upozoriti na potrebno ukrepanje, ki je nujno. Gre za skupni učinek neukrepanja, ki bi bil najmanj reda velikosti 300 milijonov evrov in mi ne želimo pustiti prihajajoči vladi nejasnega položaja v javnih financah. Ali pa bi rekel bistveno manj nejasnega, kot smo ga dobili leta 2009. Zakaj manj nejasnega? Zato, ker na vseh okoliščinah, ki se bodo še pojavili v letošnjem in naslednjem letu, je nemogoče ta trenutek podati zelo jasne ocene. Kaj bo z gospodarsko rastjo v Evropski uniji? Kaj bo z problemi širjenja problema suverenih dolgov v Evropi? Kakšna bo reakcija evroskupine sistemsko in operativno gledano na te probleme, v kakšnem času se bo zgodila in tako naprej. Kot vidite, je tudi Evropa začel loviti čas. Nas lovi že nekaj mesecev. Zato je vlada se odločila, da bo
ta zakon sprejela oziroma ga je sprejela in ga tudi pošilja v državni zbor po nujnem postopku. Na državnem zboru, poslanskih skupinah in političnih strankah je, da se odločijo, ali želijo delovati proaktivno ali pa želijo počakati na volitve, ker če mislijo, da bodo na volitvah zaradi nedelovanja, kar se tega tiče, pridobile boljše izhodiščne točke, se jim lahko zgodi, da bodo na koncu imele vse skupaj bistveno slabšo situacijo, potem, ko bo treba aktivno politiko tudi voditi. To se pravi, osnovna vsebina je jasna, danes smo tudi uskladili vprašanje zvezano z sodniki, ki je bilo na nek način odprto. Vlada je sprejela v bistvu rešitev, ki pove, da se je prilagoditev glede na odločbo ustavnega sodišča vsebinske narave zgodila, da pa zato, da bi se tudi realizirala denarno, tega denarja ni. In da ga v letu 2012 še ni. Torej, ne nasprotuje odločbi ustavnega sodišča, ugotavlja pa, da so finančne posledice uveljavite takšne, da jih pač ne more realizirati. To je višja sila, ki se ji mora seveda prilagoditi tudi tisti, ki odloča ustavnosti, ker ne gre za kršitev ustave, pa gre za odložitev implementacije enega dela te ustavne odločbe, ki je bila izdana. Drugič, vse ostalo, kar ste že slišali, je ostalo v zakonu in bo tudi v taki obliki poslano v državni zbor. Mi smo vzeli na znanje in upoštevamo mnenje sindikatov, ki je legitimno, pa vendarle v tem trenutku ne zadosti tistim zahtevam in omejitvam, ki jih imamo v javnofinančni poziciji. Kolikor boste želeli, tudi v obrazložitvi tega zakona precej napisano o tem, na kakšen način se te negativne posledice lahko realizirajo. 300 milijonov zelo verjetnih posledic najmanj je takšna številka, ki jo je nemogoče z parcialnimi ukrepi znotraj leta rešiti. Nova vlada bo imela relativno malo časa, da bo lahko začela z takojšnjimi ukrepi in zaradi tega je seveda bilo neodgovorno ne sprejeti tega zakona. V tem trenutku še toliko bolj, ker ni v državnem zboru rebalansa proračuna za 2012, ki bi ga vlada, če ne bi bila v situaciji, kakršni je, seveda predložila državnemu zboru v obravnavo. Jaz mislim, da moje osebno vtise, da ne bi tukaj apostrofiral vlade, jaz mislim, da je zadnji trenutek, da se ovemo s situacijo, v kateri smo, ne samo mi, ampak večji del Evrope, da je časa za kvalitetno ukrepanje zelo malo, da je ukrepanje na področju sistemskih prilagoditev takšno, da zahteva čas, v Sloveniji še toliko bolj. Ob referendumskih grožnjah je tako malo verjetno, da bi se lahko take stvari uspešno izvršile in to je seveda naslednja zelo pomembna omejitev, ki lahko pripelje Slovenijo izrazito težko finančno situacijo. Da nismo v tej situaciji že zdaj, je to predvsem posled za tega, da smo kljub samo toliko razumno zdaj uravnavali te tokove, da se nismo v tem znašli. V zakonu o javnih financah bo kolega Križanič vam povedal še potem, kaj smo poleg pravil fiskalnega sveta še vključili, iz preprostega razloga, ker se zavedamo, da lahko v naslednjih treh mesecih pride do izredno zapletenih razmer v Evropi, na katere mora biti Slovenija pripravljena. To opozorilo je verjetno zadnje, ki ga je ta vlada še dala. Od tukaj naprej je seveda na državnem zboru in predsedniku republike, da odločita, ali je situacija takšna, da je vredno te zakonske projekte sprejema, če ne, pač gre pač odgovornost tako, kot je praviloma razdeljena in posledice tega tudi. Za socialne partnerje pa velja, da bojo verjetno sledili v naslednjem letu ukrepi, ki bojo slabši od tistih, ki jih so bili ponujeni v zadnjih mesecih. Hvala lepa. Hvala, minister, pa hvala lepa. Torej, po nujnem postopku pošilja vlada v parlamentarno proceduro tri zakone z našega področja. Prvi je zakon o spremembah in dopolnitvah zakona o javnih financah. Ta zakon opredeljuje srednjeročni fiskalni okvir, ki ga mora opredeliti vlada do 1. julija vsako leto. Opredeljuje se znesek, primankljaj in dolg za naslednjih 5 let, vsako leto znova.
in na ta način postavlja stabilne okvire za načrtovanje vsakoletnih proračunov. Ta okvir je potem vezan tudi na proračunski memorandum in ustrezno komunikacijo z ustreznimi načrtovalci proračunskimi na ravni Evropske unije. Poleg tega zakon postavlja fiskalni okvir, postavlja fiskalno pravilo in sicer sta to dve pravili. 48% je najvišja možna raven deleža v bruto domačem produktu, ki ga doseže javni dolg. Zakaj 48%? 45% je ciljena vrednost in 3% prepuščamo prilagoditvi v prehodnem obdobju oziroma razgradni določenih depozitov, ki nimajo narave predfinansiranja, vendar le pa pomagajo delovanju bančnega sistema. Ni pa več prihodnih določb, tako da smo vse skupaj združili v en sam procent, to je teh 48%, ki mora biti zgornji plafon možne zadolžitve. Poleg tega postavljamo tudi zgornji plafon pri garancijah, zopet je to 20% kot delež bruto domačega produkta. Tu je še kar nekaj rezerve glede na sedanje stanje, zato je cifra tudi povsem okrogla. Sankcija je naslednja v primeru, da pride do kršitve, mora vlada parlamentu predlagati ali v tekočem letu ali v naslednjem letu takšen proračun, ki bo zagotovil presežek in saniral nastalo stanje, v obratnem primeru pa je dejansko v kršitvi zakona, v postopku kršitve zakona in mora pač v parlamentu slediti ustrezna sankcija. Potem smo dali še dve vrsti določb v to novelo. Prve opredeljuje fiskalni svet, ki je po novem, če bo parlament sveta zakon sprejel, organ parlamenta, ne več vlade, parlament ga imenuje, 5-članskega, parlament ga financira in mu tudi zagotavlja sekretarjat za njegovo delo. Fiskalni svet v bistvu analizira in ocenjuje vse pomembnejše dele fiskalne politike od načrtovanja, izvajanja, zadolževanja, vzdržnosti in mora dati poročilo, mislim, da do 31. maja vsakega tekočega leta. Financirani so pa člani enako kot do zdaj, to ni profesionalna funkcija, gre za sejnine in pa za avtorske honorarje, ukolikor člani izvajajo določene študije, seveda vezano na določen obseg sredstev za ta organ. Končno smo zaradi zaostritev pogojev na evropskih finančnih trgih in zaradi poslabšanja specifično slovenskega položaja po padcu pokojninske reforme in že ob sami napovedi referenduma so se začeli tako na CDS-i poslabševati, smo iz prejšnjega zakona o javnih financah podaljšali vse tiste ukrepe, ki smo jih šteli za začasne, za protikrizno delovanje in ukrepe, ki so se nas zdeli smiselni. To je omogočanje povečanja kapitalskih naložb države, če pride do krize finančnega sistema v finančnih inštitucijah, da se zagotovi njihova varnost. To je zdaj ukrep, ki je aktualen postal v Evropski uniji že v jesenskih mesecih. Potem dajanje posojil države, to so te depoziti, ki jih tako ali tako dajemo. Potem izdaja državnih poroštev ponovno. Medtem, ko prevzema slabih terjatev nismo več predvidevali zaradi izjemno slabih izkušenj, ki jih je imela s tem Irska, ki je zdrknjena v več desetletno pa zanesljivo, a ne, gospodarsko krizo in upočasnjeno gospodarsko rast. Toliko o zakonu o dopolnitvah zakona o javnih financah. Predlagamo še interventno hitro spremembo zakona o hipotekarni in komunalni obveznici, kjer širimo osnovo, ki jo lahko dajo banke ali pa drugi zainteresirani izdajatelji takih obveznic v poslovnem svetu kot zastavo v zavarovanje. Do sedaj so bili to samo krediti do države, krediti dani države, zdaj so to vsi vrednostni papiri, tudi različni zadeni finančni inštrumenti in jamstva za kredite, kjer za njimi stoji država. S temi precej razširjeno osnovo lahko potem naše inštitucije zavarujejo obveznice, ki bodo izdajale v naslednjih letih na svetovnem finančnem trgu. Kritno premoženje mora biti zagotovljeno najmanj v višini sedanje vrednosti izdanih obveznic, povečano za 2%, tukaj tudi zagotavljamo določen rating, se pravi določeno varnost za kreditorje na tem področju. Potem smo sprejeli še predlog novele zakona o bančništvu, tu v bistvu samo
vpeljujemo ureditve evropskih direktiv. Nadzorniku, se pravi Banki Slovenije, v tem primeru omogočamo, da določi višjo kapitalsko ustreznost od zakonsko predpisane, če se pokaže, da je to potrebno. Če se pokaže, da so tveganja večja v dani kontrolirani inštituciji, se pravi banke ali kreditne inštitucije, lahko ukrepa tudi na plači uprave, se pravi na plačah uprave, zlasti na variabilnem delu plač. Potem lahko predpiše tudi ustrezno obveščanje trga o tveganosti dane kreditne inštitucije. Drugi del je v celoti posvečen uvajanju v naš institucionalni okvir Evropskega bančnega organa, EBA, ki je nov močen vpliven regulator na tem področju. On izvaja te slavne stres teste, ki se vsakega konec julija ne pojavijo in kažejo stanje v bančnem sistemu. Tu se opredeljuje dolžnost poročanja, medsebojne odnose med Banko Slovenije in tem organom in med drugimi regulatorji, če gre za inštitucije, ki imajo sedeže v drugih državah, članicah in tem regulatorjem in našo banko. Tu se v bistvu uvajajo standardi Evropske unije. To je vse. Hvala lepa. Hvala, minister, zdaj bo prosim vprašanje na temo teh štirih zakonov. Marko Milenković, kanala. Najprej za kolegico, pa za oba dva ministra. Interventni zakon, kaj točno pomeni, pač januarja se bojo dvigali ene stvari, februarja druge stvari, ali lahko razdelite, koliko bo kateri dvig oziroma sprememba stal javne finance? Jaz vam lahko tako na pamet povem, ne da bi gledal tabelo. Mitja, ti imaš pa tabelo, ki je pripravljeno naše ministrstvo. Takole je, pokojnine bi se v tem primeru dvigali za 102 milijona, plače javnih služencev za 120 milijonov, transferi posameznikom pa za 75 milijonov, skupaj 297 milijonov. To bi sicer postopoma prihajalo, v tem primeru bo seveda naslednja vlada in naslednja sestava, če ta zakon bo sprejet, državnega zbora morala kasneje precej radikalnejše ukrepe sprejeti, da bi zagotovila isti učinek. Učinek ciljanje pa 3,6% primanjkljaja v bruto domačem produktu, s tem bi se že približevali maastrichtskim kriterijem. Nekaj so še druge javne blagajne, vendar bi bilo to že precej blizu temu, da smo potem 13 v zastavljenem okviru. Mislimo, da je zagotovljena stabilnost prihodkov velik prispevek standardu in nekemu splošnemu zadovoljstvu, dokler se pač javnofinančni položaj vezan na konjunkturo v naši okolici in v svetu ne popravi do te mere, da bi lahko začeli zopet popravljati tudi višino teh dohodkov. Če lahko dodam, tega problema seveda ni moč rešiti samo z tezo o novih delovnih mestih, ker te pač, to pač zahteva čas. In znotraj tega časa, če ne ukrepaš drugače, niti do novih delovnih mest ne prideš več. Si imel še pod vprašanje, Marko? Ne, še naprej drugo vprašanje v bistvu. Rekel ste 3,6% BDP-ja, ne? Decidenje za drugo leto, s temi ukrepi, ja. Ja, ok. Umar je včeraj rekel pač brez vsega, da je zelo velika verjetnost, da že pač prej postavljeni cilji ne bojo doseženi. Kaj pač vse, kar je prej omenil minister Gaspari, ne, slabše so zunanje razmere, izvoz ne okreva več toliko hitro, kaj je bil domačega popraševanja, ni, razmere v Evropi se slabšejo. Kaj pričakujete? Mislim, še vedno pričakujete, da bomo izpolnili te zaveze? Ja, ravno s tako verjetnost, kot druge evropske države, glede na ocene, ki jih je imel Umar za Slovenijo, imajo podobne ocene za druge države, druge analitične inštitucije. Torej, če bo se cela Evropa potapljala, bo je težko majhne države na periferiji se dinamično dvigovale, ne glede na politiko, ki jo bo izvajali. Glejte, če vam povem, kakšna je trenutna strategija v evroskupini, je naslednja, da države, ki so uspele se ukvirta, ne, se pravi, priti v maastrichtske okvirje ali še bolje in imajo sedaj tako imenovani prostor, se reče žargonom, za fiskalno ekspanzijo. Za te države se pričakuje, da bodo s fiskalno ekspanzijo že začele. Predvsem, da bodo dovolile vsem avtomatskim stabilizatorjem, da bodo izplačevale normalno povečevale socialne prispevke in podobno, oziroma socialne pomoči. Kasneje pa verjetno bo sledil tudi paket državnih investicij, kot je bil leta 2008. Za tiste, ki pa nismo v teh okvirjih, se trenutno predpostavlja, da ne se ne bi vključili v samo fiskalno ekspanzijo. Nimamo več prostora, če ste sprejeli to fiskalno pravilo, nimamo prostora več za vse to enostavno.
Tako je. Iz preprostega razloga, zakaj nimamo prostora, iz razloga, ker moramo se financirati praviloma na tujih trgih. Ne? In tuji trgi ocenjujejo države tako, kot jih ocenjujejo, ne po naši želji, ampak po lastni presoji. In države, ki izgubljajo na tempo, in ni toliko problem Slovenije to, da je v izredno kritični gospodarski situaciji. Slovenija je v kritični situaciji odločanja. Ne socialni partneri, ne državni zbor, tudi vlada zdaj v tem trenutku ne več, niso v stanju hitro sprejemati potrebne ukrepe. In potem se zdaj razlikujejo države znotraj evroobmočja in tudi Evropske unije, ali so glede na situacijo, ki se hitro spreminja, sposobne se hitro prilagajati tem spremembam. In tisti, ki bomo pač ali pa ki bodo v tem zaostajali, bodo imeli relativno veliko negativno ceno, ki bo zaradi tega prišla za celotno populacijo, ne zgolj samo za posamezne interesne skupine, ki se zdaj zdi, da se jim zdi njihov parcialni interes bolj pomemben kot skupni celotne države. Tada, ja. Za jutri je napovedana seja ekonomsko-socialnega sveta, na kateri naj bi razpravljali tudi o interventnih zakonu. Zakaj pravzaprav ima še smisel vse socialnimi partnerji o tem pogovarjati, če ste se tako ali drugače odločili, da zakon gre v državni zbor? Nadalje me zanima, kdaj točno boste poslali zakon v državni zbor in zakaj pravzaprav na njem tako vztrajate, če ga niti poslanske skupine vladnih strank ne podpirajo? Boste mogoče kaj prepričevali poslance, jih poskušali v to? No, argument, vrati, da nekdo tega ne podpira, za mene še ni ustrezen vsebinski argument za ne predložitev takega ukrepa. Konec koncev vlada ima najboljše informacije o tem, kaj se v državi na ekonomskem področju dogaja in zakaj je tak ukrep potreben. Sindikati so nam v pisni obliki že izražili nestrinjanje z aktom, torej sam sestanek ekonomsko-socialnega sveta je lahko sicer dobra oblika izmenjave mnenja, pa če vas nekdo obvesti pisno, da se s tem ne strinja, predpostavljam, da se na sestanku stališče ne bo bistveno spremenilo. Tudi, če parlament o tem ne bo želel odločati, to tudi so da opcija, ampak potem je popolnoma jasno, kaj je ta parlament sposoben še narediti in kaj ne. In če bojo potem prihajali določene naprej posledice, ki ne bodo odvisne od parlamenta, ampak od tujine, boljše, da danes povemo, kot da se tem soočimo takrat, ko se bo zgodilo, najbrž, ne? To je na nek način korektno. Je pa stvar odločevalca, da se odloče. In to je ta problem Slovenije, da se velikokrat ne zna ali ne zmore odločiti. Ne? Če se ne bomo pač odločili, smo se tudi za nekaj odločili. Ne? Tudi neodločanje je odločitev. Ni ravno najboljša, ampak je. Ne? Torej, socialni dialog bo tekel ves čas tudi po vložitvi v parlament. Je seveda še vedno možno z amandmaji popravljati določene rešitve ali jih spreminjati. Mi smo upoštevali željo, da ne rečem zahtevo sindikatov, da se sodniške plače ne prilagodijo, da sodniki delijo usodo, tožilci pravobranilci delijo usodo ostalih zaposlenih v javnem sektorju in so ostalih funkcionarjev, ki imamo že tako znižene plače za en plačni razred oziroma vlada že za dva. Tako da v tem kontekstu smo upoštevali predlog, zelo močen je bil tudi, da bi predstavili reformo, izvajanje reforme teh pravic iz javnih sredstev, po domače pojemno socialnih transferov, zaradi morebitnih motenj pri delovanju informacijskega sistema in režije, vendar je zagotovilo ministrstvo za delo, da teh motenj resnejših ne bo. Tako da v tem primeru ostajamo pri prejšnji odločitvi. Ta odločitev pa kaže, da se bodo za tiste, ki bodo upravičeni, vendar le krpko dvigljene denarne socialne pomoči. Mislim, iz 230 na 260 evrov mesečno. Ideja je bila na 280, se to nekoliko zmanjšujemo zaradi težav v financiranju javne blagajne. Ostajamo pa seveda odprti za predloge. Ja. Obzavesti, no, morda gre tudi lahko nasprotno smer, da bo nas zdo želel prepričati, zakaj imamo narobe. Ne? Obzavesti, da kasnejši ukrepi bodo bistveno bolj ostri. Ne? To je težko ugant kakšni. Ne bodo šli več v zamrzovanje, bodo verjetno razli, če se nam uspe zelo hitro sanirati položaj Grčije in njene okužba, ki sledi na vse ostale, zdaj tudi na nas, to je čisto jasno, sicer malo odmakneno, ampak na koncu so vsi na vrsti, ne? Nismo do Nemčije. Ne? Če nam ne bo uspelo tega sanirati prav čas, potem bodo te ukrepi verjetno zadostovali, tudi kot signal trgom, ne?
V obratnem primeru bodo morali biti pa, seveda bo sprejemala nova vlada in nov parlament ostrejši. Katarina. Omenili ste bančni trg. Ravno danes so tabli znižene bonitetne ocene še dveh italijanskih bank. Barroso je pozval k usklajenih dokapitalizaciji bank. Eno ponovno nabi tudi NLB. Do nje je, do skupščine je 3 tedne, danes je bil uradno objavljen poziv dopolnitve širitve dnevnega reda zmenjava nadzornikov. Ta teden sta bile vaši mnenji zelo različni o tem, ali naj se nadzornik v tem kritičnem momentu menja ali ne. Banka Slovenije je povedala svoje in je bila na strani ministra Gasparija. Zanima me, če so zdaj že bolj usklajena in ali še vedno menita en, da je treba menjati nadzornike, drug pa, da jih ni treba. Kolikor jaz vem, so usklajena, da je treba menjati, vprašanje je s kom. Ali so dovolj ugledna imena? Za to gre. Kaj menite o imenih imena za javno? To jaz ne bi komentiral. Meni se pa ne zdijo ravno primerno. Še to me zanima, samo še 3 tedne do skupščine, koliko daleč so pogajanja z EBRD in z KBC, slišim, da so tako rekoč nikjer. To seveda ni res, nikakor pa jih ne morem komentirati. Je prezgodaj in je bilo skrajno neprofesionalno. Je saj že znana višina, dokončna cena delnice tudi in podobno? Tudi tega ne komentiram. V redu? Ne, takrat, ko je bilo vse odločeno. Po tistem, kar smo pač, takrat smo pač dali ponudbo države za odkup ostalih po tej isti ceni. To sem jaz vedel in tisto sem komentiral. Še zadnje. Sam še to me zanim. Lahko bi bila tudi prava, pa drugačna. Ne? Ja. Samo še to me zanima, druge države bodo očitno spet pomagale svojim bankam. Ali je v tej konkretni dokapitalizaciji NLB mogoče, da bo država v kakršnemkoli delu sodelovala, 250 milijonov je v rebalansu proračuna, nekaj že šlo v zadru in podobno, ne. Koliko lahko država da? Naše načelo je jasno, tako kot posod drugod, zainteresirani smo, da privatni sektor vstopi v banko, mi mislimo, da država lahko tudi z nekoliko nižjim deležem, kot ima sedaj, zagotavlja temeljne interese, to je, da banka ni prevzeta in da deluje s centrom od tot. Osnovno vprašanje je pa ravno ta cena. Ne, to je praktično edino resno vprašanje, ali koliko nizko ceno smo pripravljeni na to. Ampak se lahko pisala dati na sekundu, tako kot pri nekogom in bo... O tem odloči vlada, kljub samo, tudi po zakonu. Ne, o razpolaganju z državnim premoženjem zagotavljam, da odloči vlada. Dokapitalizacija NLB-ja. Dokapitalizirala se na 3 podjetja, država Pošta, pa elektro podjetja. To je bila odločitev vlade. Tam je, moje mnenje, zelo jasno, da je tam storjena napaka. Ni bila odločitev vlade. Prosim? Se ne more na panka ponoviti v primeru. Ne gre za napako, gre za presvoje cene. V redu, Erika. Za zelo nizko ceno, pol to ni več napaka. V zvezi s sodniki me samo zanima, ali je z njih kakšna, ne vem, kakšnokoli drug kompromisna rešitev, ali samo pač delijo usodo tako kot do zdaj in ko bo denar se jim pač ta uskladitev potem plača. Zakaj bi morala biti drugačna rešitev? Ne samo sprašujem, če je kakokoli... Jaz vam pa odgovarjam, da ne vidim razloga za to. Potem bi imela pa še eno vprašanje v zvezi z drugo temo, ko bo. Dajmo najprej na te teme še končati. Še dve vprašanje, Marko. Ja, jaz najprej, Vesna Zadravec, RTV, najprej bi vprašala, v bistvu eden od pogojev sindikatov Branimirja Štruklja je bilo tudi to, da se enostransko ne bo posegalo naslednje leto v plače javnim uslužbencem. Ste kje to zapisali, boste kje morda jutri na ESS-ju se o tem pogovorili? Bi zapisali, če bi bil dogovor, ne? Možno, to je še vedno možnost zapisati, če bo treba. Skratka, v okviru tega zakona to ni predvideno tako. Za zdaj. Ne. Možno pa je dodati. Pa še eno vprašanje bi imela, pričakujete kakšne proteste s strani sodnikov, glede tega, da pač pravzaprav ne boste ugodili njihovi zahtevi? Protestirajo lahko vsi v Sloveniji, ker nikomu ne gre izredno dobro ta trenutek. Pa še eno vprašanje, zdaj glede na to, da ne bodo sodniki izločeni, bo morda finančni učinek kaj večji kot 300 milijonov? Gre za enakomerno obremenitev vseh prizadetih, zato gre, ne gre za toliko za sam finančni učinek. Jaz sem vam že na začetku povedal, vlada je spoštovala v osnovi odločitev ustavnega sodišča, da se razmerja v plačah med različnimi skupinami javnih uslužbencev oziroma funkcionarjev uredijo po odločbi. Vlada pa hkrati ugotavlja, ko je to prvo zadevo izpeljala, da nima dovolj denarja, da bi to tudi finančno ustrezno pokrila. In tukaj pa ne more veljeti nobena ustavna odločba, ker gre za
bazične interese finančne stabilnosti države, ki so nad tako odložbo, ne glede na to, da je izdano strani ustavnega sodišča, ker gre za primarno stabilnost delovanja države. Moje vprašanje bo, če bomo kaj več prihranili zaradi tega? Definitivno. Koliko več? Toliko več, kot bi moralo več plačati, če ti tega ne bi naredili. Številka je približno 5 milijonov, vendar vezano tudi na tožilce in pravobranilce. Suzana? Točno se bo zdaj spremenil ta plače sodnikov pravzaprav. Minister Zalar naj bi celo omenjal 8% znižanje plač vseh funkcionarjev. Vam bo on odgovoril, ko pride za nami. Da. Ok, še, ja. Banka, vprašanje. Če je bilo prej rečeno, pač, da države pomagajo bankam, ne? Pač res Barroso je danes govoril, da mora priti neke koordinirane akcije pomoči bankam zagotavljanja trdnosti. Fitch je ocenil, da naše banke potrebujejo 3,1 milijarda, sam domače banke 2 milijardi in pol. Vaše stališče, pač zdaj je bilo rečeno pri 400 milijonih odvisno od cene, koliko naše banke potrebujejo. Umar je še včeraj rekel, ja, da banke v bistvu slabitve ne delijo to, kot bi morali, v bistvu, da pokrito slabih terjatov v bistvu pada. Vaš komentar na to, koliko je hudo stanje v bančnem sistemu Slovenije? Glede, stanje se poslabšuje od julija lani in ima neko neko spirala, ki samo sebe poganja naprej. Z zaostrenimi pogoji so začele banke zmanjševati kreditno aktivnost gospodarstva, to je poslabšalo plačilno sposobnost gospodarstva, to je potem dodatno zaostrilo pogoje za banke in tako naprej in tako naprej. Tako da v tem kontekstu se pač moramo lotiti problema z novimi dokapitalizacijami in pa tudi s pogojem, vezanim na te dokapitalizacije, da gre za spremenjeno strategijo, vendar je tudi bolj smelega kreditiranja, vezanega na posamezne projekte, ne samo za zavarovanja. Če smo pri zavarovanjih, je Fitch spregledal sorazmerno ugodno raven teh zavarovanj, zelo hitro prodajo, bi se banke tudi razbremenile dela teh non-performing loans, kot reče, se pravi teh terjatov, za katere ne dobijo povrnenih sredstev. Tako da to je bilo spregledano, zato je tistega precej manj, kot je te omenjene 3 milijarde. No, jaz bi še dodal, da tudi vsak izračun agencije ni zlato, ki se sveti, nujno. Ne? To bi pa vam najlažje odgovoril guverner, ampak če nekdo da v spisek tisti, ki so ogroženi, tudi Gorenjsko banko, potem vam jamčim, da ta saj z tega stališča res ni ogrožena. Ne? Že dolga leta znano, bi rekel, konzervativno politiko na področju svojega poslovanja. Torej, bi morda bile celo nekatere druge banke, ki niso omenjene v tem spisku, lahko bolj zadolžene, čeprav imajo svoje, bi rekel, matere ali pa središča, ki je druge in ne v Sloveniji. Torej, to, kar je pa gospod Barroso, če lahko komentiram, če dovolite, rekel, bi bilo pa moj edin komentar od besed dejanj. Veliko slišimo besed, ne, včasih preveč, nekoliko manj je potem tistih izpeljav, tudi strani Evropske komisije, ki ima mnogo priporočil. Še nekaj dodal glede delovanja našega finančnega trga. Zelo kvalitetna izvozno usmerjena podjetja, pa tudi tista, ki so uspešna na domačem trgu, zlahka pridejo do sorazmerno poceni kreditov na evropskem bančnem trgu. Jaz sem pričakoval na začetku, da bodo pač tuje podružnice poskušali zasesti večji tržni delež ali pa hčerinske. To se ni zgodilo, pač pa dejansko pa naša podjetja uspešniša, uspešni kreditojemalci pač hodijo drugem po te kredite, kar pa že zopet povzroča težave našemu bančnemu sektorju, ker zgublja najkvalitetnejše kliente. In mimo grede, če se spomnite, na zadnjem nadzornem svetu Ljubljanske banke so ugotovili, da je ustanovitev oziroma delovanje enote za restrukturiranje podjetij dobra stvar in da bo začel uporabljati. Če bi jo začel uporabljati že eno leto nazaj, bi morda kakšnega od teh problemov, ki še zmeri prisoten, rešili na nekoliko bolj smotren način kot zgolj s stečajem in pa unovčevanjem zavarovanj, ker treba je upozoriti, da je stečaj in unovčevanje iz zavarovanj enkratno sicer dobra zadeva, ampak dokončno pa zgubiš tok denarja, ki je bil vezan na aktivno poslovanje takega podjetja. Torej, če diskontiraš enkratni znesek, ki si ga dobil, potem vidiš, koliko si lahko zgubil iz tega poslovanja. Torej, jaz mislim, da je nekaj več aktivnosti bank, in to ne samo v Sloveniji, to delajo banke posod po Evropi zdaj. Če pogledate, pomembna gradbena firma, ki je zdaj v Sloveniji zelo aktivna, da ne omenjam odkot, je v pomembni lasti ene od pomembnih bank iz iste države. Ne? Torej,
ne gre zgolj za to, da bi moral vsak iskati svoj optimum, ampak gre za to, da je optimum najboljši na ravni države. Še zadnje vprašanje, Erik, Tisto, ki ni vezano na zakon o interventnih ukrepih, ja, seveda zanima me, kako vlada odgovarja na to odločitev parlamenta v zvezi s poroštvom za TEŠ, pa kaj boste naredili in če se čutite kakorkoli odgovorni za podražitev zdaj tega projekta? Zaradi odločitve parlamenta smo mi odgovorni za podražitve? Zaradi celotne. Ne vem, na kaj ciljate, moram reči. Dobro. Ko gledate se. To, pač, TEŠ, največja investicija v državi, ne, drz da na sredini reče, mi se ne gremo več. To vas pa vabim, da poprašate poslanca. Vse je vlada je povedala svoje, kar je imela povedati. Ne? Mi smo vse postopke peljali v skladu z zakonom. In ekonomičnostjo. Pač, da, pa, še, to dosto držilo projekt, se nam bo smejali, mislim, nam bo smakalo elektrike. Mislim, če se bojo samo smejali, bo dobro. V redu, dajmo na te točki končati. Ministra sta bila zelo izčrpna, imamo še tri ministre. Hvala lepa za izčrpne odgovore. Zdaj pa vabim ministra za pravosodje Aleša Zalarja, ki bo spregovoril o predlogu zakona o spremembi dopolnitva zakona o finančnem poslovanju, postopki zaradi insolventnosti in prisilnem prenehanju, ki smo ga že večkrat za to mizo predstavljali, pa ga bomo dan še enkrat, ampak v zelo pomembni obliki, minister Goli. Hvala lepa. Lep pozdrav. Res je, to je peta novela tega zakona v tem mandatu. Nič posebnega zaradi tega, ker je večina držav članic Evropske unije spreminjala insolvenčno zakonodajo večkrat v zadnjih letih. Vse to je posledica hude finančne in gospodarske krize v svetu. In prav je, da države in vlade odreagirajo na situacijo. Res pa je, da je ta novela, ki jo je vlada danes sprejela, verjetno po vsebini prinesla največje spremembe doslej. Drugo, kar bi rad izpostavil v zvezi s tem, je, da je o rešitvah, ki jih prinaša ta novela, doseženo zelo visoko stopnjo strokovnega soglasja. Zlasti v gospodarstvu, to želim posebej poudariti. Ta novela je nastala v okviru skupine, kjer so sodelovali predstavniki zbornic, gospodarske, obrtne, trgovinske, združenja bank, združenja menedžer, ministrstev, sodišča, zbornice, stečajnih upraviteljev, skratka zelo, zelo široka skupina akterjev, ki so lahko imeli v določenih točkah tudi različne interese in poglede. Nam je uspelo te poglede spraviti na skupni imenovalec. In tu so zdaj glavne rešitve, ki jih bi v nadaljevanju predstavil. Najprej novela prinaša dve pomembni novosti glede vprašanja, kdaj nastopi stanje insolventnosti podjetja. Gre za neizpodbojno domnevo. In sicer, če je blokiran račun gospodarske družbe 2 meseca ali s prekinitvami 3 meseca, nastopi to stanje, to je prva novost. In drugič, če družba več kot 2 meseca ne predloži ustreznega letnega poročila, ki ga mora pripraviti po določbah zakona o gospodarskih družbah. Torej, na ta način se torej ta postopek začne na podlagi neizpodbojne domneve. Drugo, kar je pomembno, so pogoji za začetek stečaja. Tudi tu prihaja do pomembnih novosti. In sicer, če subjekt, ki je insolventen, zamuja z izvajanjem obveznosti v okviru prisilne poravnave, se šteje, da so izpolnjeni pogoji za začetek stečaja, oziroma če zamuja z ukrepi finančnega prestrukturiranja. Nadalje, ena največjih sprememb je povezanih z 199a členom insolvenčnega zakona. Ta novost se nanaša predvsem na to, da širimo možnosti za reševanje zdravih jeder v podjetjih ali celo za ozdravitev bolnih podjetij. In sicer na način, da bodo lahko upniki konvertirali svoje terjatve v ustrezne deleže in na osnovi tega tudi prevzemali poslovodstvo teh podjetij. To je zelo pomembno, to je velika novost od dosedanjega režima. Prav tako je seveda to možno tudi takrat, kadar bo prišlo do uplačila novih delnic,
Tudi takrat bodo upniki imeli možnost, da prevzamejo poslovodne posle pod pogojem, da bo tak vložek dosegal najmanj 10% terjatve takega upnika. Zelo velika sprememba se nanaša na siceršnji položaj upnikov v insolvenčnih postopkih, še posebej v prisilni poravnavi. Namreč, upniški odbor bo odslej tisti, ki bo odločal o konverziji terjatov in o vplačilu svežega denarja, torej vplačilu delnic. Doslej je bila to pristojnost skupščine, to je pa v bistvu v praksi pomenilo, da so imeli lastniki podjetij, ki so postale insolventna odločilno vlogo. Zdaj se to spreminja. Zdaj bodo imeli odločilno vlogo upniki oziroma člani upniških odborov. Druga pomembna novost je ta, da se krepijo tudi glasovalne pravice v postopku prisilne poravnave z različnimi koeficienti, odvisno ali gre za navadne terjatve ali gre za zavarovane terjatve. Če bo šlo za navadne, bo koeficient 4, če bo šlo za navadne, bo koeficient 5. In seveda to se nanaša na tiste, ki konvertirajo svoje terjatve in istočasno vplačajo dodatne delnice. Namen vseh teh sprememb je očiten. Želimo, da bi v Sloveniji tista podjetja, ki zaidajo v stanje insolventnosti, bodi si zaradi tega, ker so lastniki in management slabo poslovali, bodi si zato, ker je družba očitno prišla v to stanje zaradi razmer na trgu, da se poskuša ohraniti ta podjetja v okviru te prisilne poravnave, ne pa, da te družbe končajo v stečajih. To je v interesu gospodarstva, to je v interesu bank, to je v interesu tudi mikro podjetij in samostojnih podjetnikov in obrtnikov. Posebej bi rad izpostavil novosti, ki se nanašajo na prepoved glasovanja v tistih primerih, ko gre za člane, ki so kakorkoli povezani z družbo, ki se je znašla v stanju insolventnosti. To je spet povezano s tem, da ne bi prihajalo do zlorab v okviru teh postopkov, o katerih lahko poročamo tudi v okviru ugotovitev odprtih postopkov, ki so se v zadnjem času dogajali. Potem je posebna novost ta, da se dodatno ščiti delavce kot upnike v teh podjetjih, v insolventnih podjetjih. Oni bodo odslej imeli posebno pravno sredstvo, ugovor v okviru postopka prisilne poravnave, ki je v teku, ki je bila dovoljena strani sodišča, če njihove minimalne plače oziroma davki in prispevki ne bodo plačani v roku 15 dni od dneva zapadlosti. Torej, oni imajo potem tu posebno pravno sredstvo in lahko dosežejo, da na osnovi tega stečaj. S tem se torej dodatno ščiti zaposlene. Uvajamo povsem nov institut, tako imenovane male prisilne poravnave. Ta se bo uporabljala za samostojne podjetnike in za mikropodjetja. Dodana vrednost tega instituta je predvsem v tem, da je ta postopek bistveno cenejši, ker si ga ti najmanjši gospodarski subjekti po sedanjih pravilih težko privoščijo. Tako se odpravljajo nekatere zahteve, kot je na primer pridobivanje mnenj cenilcev za ugotavljanje vrednosti premoženja ali plačevanja predujmov za primer morebitnega stečajnega postopka, če bi bil kasneje uveden. Pri tem pa seveda določamo potrebne pogoje za tako posebno malo, bom rekel, prisilno poravnavo in sicer, da vključuje 50% vseh upnikov in da vključuje 60% njihovih terjatev po višini. Ti postopki bodo torej bistveno hitrejši in bistveno cenejši. Vlada je ocenila, da gre za tako pomembno spremembo, ki lahko občutno pomaga gospodarstvu, ki je v težavah, in to tako majhnim gospodarskim družbam kot največjim upnikom, kot so banke, da se je odločila, da predlaga spremembo tega zakona po nujnem postopku. Eno samo vprašanje je do seje vlade ostalo deloma neusklajeno in to je poseg v obstoječe pogoje za začetek postopka prisilne poravnave, ki so bili določeni z zadnjo novelo
kot je znano, na podlagi zahtev predvsem obrtno-podjetniške zbornice. Ta pogoj je bil doslej 50% poplačila terjatev v obdobju največ 4 leta. Zato, da bi omogočili, da te spodbude za čim več prisilnih poravnav in za reševanje podjetij, ki so v teh postopkih insolventnosti, smo nekoliko spremenili te vstopne pogoje in znižali odstotek dolžnega poplačila terjatev na 30%, iz 50 na 30, je pa vlada danes po razpravi, ki smo imeli, sprejela odločitev, da ostane pa 4-letno obdobje, tako kot je bilo predvideno sicer doslej v zakonu še naprej kot drugi pogoj. In mislimo, da bo lahko taka rešitev sprejemljiva tudi za obrtno-podjetniško zbornico, ki je imela edino glede tega vprašanja doslej pomisleke, za razliko od vseh ostalih prej naštetih gospodarskih akterjev. Tako da vlada pričakuje, da bo državni zbor to novelo zakona zaradi nujnih potreb države uvrstil na oktobrsko sejo in tudi sprejel to novelo. Hvala ministru za to predstavitev. Prosim, vprašanje na to temo. Ja, Marko? Ja? Čist pred tem to zadnjem 50% pa 30%. Pač dogajali so se primeri, ko so podjetja ponudila 2% poplačilo in tu nek blaz na dolgem času, zato je bilo tudi to uvedeno. Mislim, a ne s tem dajete potuho pač nekim čudaškim praksam, pač je poslovodstvo približno obvlada svoj posto in je zelo jasno, v katero smer gre podjetje. Ne? In kadar prideš tako daleč, da si sposoben poplačati samo še 50% terjatov, ne, je pač zadosti, se prekine stvar. Zdaj dajte potuho, da pride tako daleč, da so sposobni poplačati samo še 30% terjatov, se mi zdi blazno narobe. Gospodarstvu se to zdi obratno, nujno potrebno. Še enkrat poudarjam. Gospodarska zbornica, trgovinska zbornica, Združenje bank, Združenje menedžer, Ministrstvo za gospodarstvo, služba vlade za razvoj, Ministrstvo za pravosodje, Vrhovno sodišče, Zbornica stečajnih upraviteljev, vsi podpirajo to rešitev, ki jo zdaj predstavljamo kot paket. Potrebno je gledati na to spremembo znižanja tega vstopnega praga iz 50 na 30% v povezavi z vsemi drugimi rešitvami, ki jih prinaša ta novela, ki želi spodbuditi čim bolj široko uporabo instituta prisilne poravnave. Mimo grede, analize so pokazale, da po zadnji spremembi tej zaostritej pogojev pri prisilni poravnavi smo imeli v Sloveniji samo še 13 teh postopkov. To pomeni, da grejo naša podjetja večinoma v stečaj. Vlada želi ohraniti tisto, kar je zdravo znotraj insolventnih podjetij ali pa celo v celoti pozdraviti te subjekte, kar je seveda predvsem povezano s konverzijo terjatev in z uplačilom novih delnic. Zato pa dajemo dodatne spodbude, ki jih doslej ni bilo. Če boš ti vplačal delnice, boš v bistvu prevzel posle, boš prevzel vodenje podjetja. Lastniki s tem izgubijo svoje lastninsko upravičenje, do zdaj jih pa niso. Oni so kontrolirali odločitve preko skupščine. Vključno s tem, da so lahko odstavljali uprave, nadzorne svete, zdaj ne bodo mogli več. Zdaj prinašamo spremembo, da bo sodišče tisto, ki bo lahko dovolilo spremembo v vodstvu podjetja v teh primerih, in da bo obvezno moral upniški odbor dati svoje mnenje sodišče o tem. Torej niso več lastniki akteri v teh postopkih. Vse razumem, super. Sam teh 30%, ne, pa šlo še enkrat povem isto, kar sem prej povedal. Če pač nek direktor ne razume, da gre podjetje v zemljo, ne, v franže in počaka, da gre toliko daleč, da je sposoben poplačati samo še slabo tretjino, ne, svojih dolgov in se mu to po zakonu pusti, je tu slaba rešitev v vseh pogledih. Mislim, zato se je dvigno takrat mejo. To je lahko vaše mnenje. Vlada ga ne deli z vami in tudi gospodarstvo ga ne deli. Jaz mislim, da ga niti obrtno-podjetniška zbornica ne deli. Mi smo imeli z njimi poseben posestanek na to temo v ponedeljek na pravosodnem ministrstvu in oni so nam rekli, s 30% vstopnim pragom prisilno poravnavo bi nekako se dalo živeti. Naš problem je predolgo obdobje, ki ste ga predlagali. In zato smo to obdobje zmanjšali za polovico, iz 8 let na 4 leta. Fredo, Suzana? Torej, vlada pošilja interventni zakon po nujnem postopku v parlament. Zanima me konkretno, kako in kaj je zdaj za sodniškimi plačami. Včeraj ste omenili, da boste celo sami predlagali vladi, da naj bi se jim znižala plača celo za 2 plačna razreda, torej za 8%. Kaj se bo torej za njih spremenilo s tem interventnim zakonom oziroma s 1.12., če bo seveda sprejet?
Res je, ministrstvo za pravosodje je tak predlog formalno vložilo danes na vladi in smo o njem tudi razpravljali, mnenja so bila deljena, nekateri so to možnost podpirali, drugi so izpostavljali druge vidike te možnosti, ki so povezani z določeno neizenačenostjo v izplačilih. Na koncu je vlada našla ustrezno, po moji oceni, ustrezno kompromisno rešitev. Mi smo danes tekom seje vlade spremenili ta sporni sedmi člen in opredelili njegovo dikcijo tako, da zagotavljamo sodnikom, da se odločba ustavnega oziroma tri odločbe ustavnega sodišča, ki na to temo obstajajo, izpolnijo in da se izpolnijo z datumom 1.12.2010. Da pa se izplačila ne morejo izvesti zaradi ekonomskih razlogov in se torej izplačila zamrznajo na stanju, kakršno je danes. To je torej kompromis, ki po eni strani omogoča, da bojo sodniki lahko realizirali to svojo pravico in to z 1.12.2010, ko bodo ekonomske razmere to dopuščale. To pa pomeni, da smo seveda s tem izpolnili odločbo ustavnega sodišča, hkrati pa smo sindikatom izpolnili njihova pričakovanja, da naj ne pride do nobenih sprememb v finančnih učinkih te zamrznitve, kolikor se to nanaša na funkcionarje. Tako da štejem, da je ta problem vlada ustrezno uredila, bo pa očitno mnogo trši oreh politična odločitev v državnem zboru, ali bo ta interventni zakon jutri uvrščen na zasedanje državnega zbora in če bo uvrščen, ali bo dobil ustrezno politično podporo. To pa je seveda posebno vprašanje. Vlada se vsekakor zavzema za to, da se ta interventni zakon sprejme in da sistem nekako zavarujemo situacijo v prihodnem letu. Sicer bo katerakoli prihodna vlada imela velike težave v zvezi z zmanjševanjem proračunskega primankljaja v letu 2012. Sodniki seveda za to rešitev še ne vedo, ker je vlada to odločitev sprejela na seji. Oni bodo obveščeni o tej odločitvi zdaj, po zaključku te tiskovne konference. Sam ocenjujem, da je to pomembno predvsem zato, ker je ta odločitev vlade v sozvočju z odločitvijo sodnega sveta, ki jo je predčasen sprejel in na osnovi katere so predsedniki sodišč sodnikom že začeli izdajati ustrezne odločbe. Tako da domnevam, da bo sodstvo s to odločitvijo zadovoljno. Tadeja, ti? Sam pojasnilo, rekel ste, da bojo imeli tudi pravico realizirati to odločitev od 1.12.2010, da bojo pač razmere to dopuščali. To pomeni, da obstaja možnost, da bi dobili poplačeno tudi za nazaj to razliko. Absolutno. Okay. Še kakšno vprašanje za ministra Zalara? Hvala lepa. Zdaj pa vabim ministra za zunanje zadeve Samuela Žbogarja, ki z nami žal bolj redko tukaj. Danes ima eno zelo pomembno reč, ki se reče pod točko stališče Republike Slovenije do pogodbe o pristopu Republike Hrvaške k Evropski uniji in imenovanje podpisnikov. Domnevam, da vas to zanima, ker smo dobili že nekaj novinarskih vprašanj za temo, tako da minister izvolja. Dobar dan, lepo zdrav, pozdravljeni. Na kratko bom iz uvodoma sam povedal, potrdil to, kar je bilo rečeno, da je danes vlada sprejela stališče Slovenije do pristopa Hrvaške k Evropski uniji. Tudi je sprejel stališča do podpisa pogodbe Hrvaške, pogodbe o pristopu Hrvaške, vključno s določitvijo podpisnikov te pogodbe. Kot veste, je Hrvaška zaključila pogajanja 30. junija meseca. Celotna priprava pogodbe se je zaključila konec septembra in decembra se predvideva, oziroma predsedstvo predvideva podpis te pogodbe, najbolj verjetno ob robu ali pa takoj za Evropskim svetom, ki bo zasedel 9. decembra ali pa to 9. ali 10. decembra, enkrat tiste dni naj bi Hrvaška podpisala pristopno pogodbo k Evropski uniji. Vlada je sprejela stališča, posreduje ga državnemu zboru, ki ga bo obravnaval, ki naj bi ga obravnaval na pristojnih delovnih telesih, kot tudi v plenumu, ter po notranjem postopku, kot je predviden v državnem zboru, tudi dal soglasje za podpis te pogodbe. Podpis pogodbe oziroma sama pogodba zaključuje pogajalski proces Hrvaške. Vlada je skozi celoten ta proces sproti obveščala
državni zbor oziroma pristojne odbore v državnem zboru o vsakem poglavju posebej. Pogodba enostavno povezuje vsa ta poglavja, vseh teh 35 poglavij v en dokument, ki je pač ta pogodba o pristopu. Vlada meni, da so bili interesi Slovenije pri teh pogajanjih ustrezno vključeni v sam pogajalski proces in so tako vključeni tudi v pristopno pogodba. Pristopno pogodbo. Pristopna pogodba je predmet ratifikacije v vseh državah članicah. Pričakuje se vstop Hrvaške v Evropsko unijo, tako indikativni datum, je 1. julij 2013, pod pogojem, da bodo takrat zaključeni vsi ratifikacijski postopki v državah članicah. Glede na to, da se podpis pogodbe predvideva strani vseh članic Evropske unije in Hrvaške v decembru mesecu in glede na dano politično situacijo v Sloveniji, smo zato danes sprejeli ta dokument, ki ga pošiljamo v državni zbor s priporočilom, da ga obravnava še pred svojim razpustom. S tem dokumentom se pooblašča predsednika vlade in ministra za zunanje zadeve, da podpišeta pogodbo decembra meseca. Toliko vodoma. Hvala, minister. Ja. Boštjan, izvoli. Boštjan Vesrič, Info TV. Zanima me, gospod minister, ste se kaj pogajali z opozicijo? Opozicija nasprotovala v bistvu potrditvi ratifikacije. Pa me zanima, imate njihovo podporo? To bomo videli v državnem zboru. Trenutno ne gre za ratifikacijo. Za ratifikacijo je potrebna dvotretinska večina. Gre v tem trenutku za soglasje za podpis pogodbe, se pravi za korak prej, za katerega je potrebna navadna večina. Mislimo, da sama pogodba ne prinaša ničesar novega, kar ni bilo že zajeto v posameznih poglavjih. Vsa posamezna poglavja, vsa poglavja so šla, vseh 35 je šlo čez odbor za Evropsko unijo, kot tudi čez matični odbor v državnem zboru in posod je dobilo soglasje. Sedaj pa so vsa ta pogajalska stališča vključena v en dokument. Tako da sama pogodba ne prinaša ničesar novega, kar ni že bilo v državnem zboru in dobilo podporo. Ali imate glasove večino vsaj? Pričakujemo, da bo večina podprla stališče vlade. Še kakšno vprašanje za ministra Žbogarja? Če ne, hvala, minister. Hvala. Zdaj pa vabim še zadnjega od naših petih gostov danes in sicer ministra za zdravje Dorjana Marušiča, ki bo predstavil stališče vlade do predloga rebalansa finančnega načrta Zavoda za zdravstveno zavarovanje Slovenije za leto 2011. Minister, izvoli. Hvala. Spoštovane in spoštovani, Vlada Republike Slovenije na današnji seji ni podala soglasja k rebalansu finančnega načrta Zavoda za zdravstveno zavarovanje za leto 2011 in med sklepi zavodu naložila, da takoj pristopi k izdelavi novega rebalansa. Kateri so glavni razlogi za zavrnitev rebalansa? Prvo je nespoštovanje ali pa neupoštevanje usmeritev Vlade Republike Slovenije, nespoštovanje ali pa neupoštevanje sklepov Vlade Republike Slovenije in pa struktura samega rebalansa, ki je bil usmerjen samo na bolnišnice. Eden ključnih razlogov za zavrnitev je neuresničevanje sklepov vlade sprejetih v letih 2009, 2010, 2011 in se nanašajo na pripravo standardov in normativov, ki so podlage za določene cen zdravstvenih storitev, določitev standardnih cen najpogostejših bolnišničnih obravnav, preveritev cen najzahtevnejših zdravstvenih storitev ter druge konkretne ukrepe. Naj spomnim, da je finančni načrt Zavoda zdravstveno zavarovanje bil finančno izravnan, torej predvideval, da bi zavodu ob zaključku leta ostalo 18,7 milijonov rezerv iz preteklih let. Z rebalansom bi zavod namreč znižal odhodke zdravstvenih storitev, nikakor pa ne drugih odhodkov, kot so odhodki za zdravila, medicinsko-tehnične pripomočke, odhodke po mednarodnih sporazumih in pa boleznine. V rebalansu je celo predvideval povišanje vseh teh in porabo teh 18,7 milijonov rezerv iz preteklosti. Če bi vlada pristala na rebalans in podprla ukrepe, na katerih temelji, bi se s tem posledično zmanjšala dostopnost državljanov in državljank do zdravstvenih storitev. Po drugi strani pa bi se zaradi zmanjšanja vrednosti
leteh povečali tudi dobički prostovoljnih zdravstvenih zavarovalnic. Vlada nalaga zavodu, da zaradi perečega finančnega položaja takoj pristopi k pripravi rebalansa za leto 2011, v katerem upošteva celovit in uravnotežen pristop do vseh odhodkov zavoda zdravstvenega zavarovanja in ne le zdravstvenih storitev na sekundarni ravni. Ne glede na to, da je vlada 20. septembra dobila nezaupnico in da vlada danes ni dala soglasja za rebalans, bomo na vladi oziroma na ministrstvu v ekipi nadaljevali v skladu z pristojnostmi, ki jih ima. Ena od teh je delovanje na področju podzakonskih aktov, kamor sodi tudi aneks 3, in bomo pospešili aktivnosti, da bi ga zaključili še v letošnjem letu in tam umestili tiste predloge, s katerimi se načeloma lahko tudi strinjamo. Naj omenim, da nekatere usmeritve, kot so cene dializ, vrednotenje terciara in pa dežurne službe, bi lahko bile v partnerskem dogovarjanju tudi podprte. Naj pa sklenem, da seveda v poziciji, ko jo imam kot minister vlade, ki je dobila nezaupnico, žal nimam moči, možnosti, da bi predlagal zakone, s katerimi bi lahko s pripravljenimi zakoni dejansko finančno stabilizirali situacijo, imajo pa to možnost poslanci. Hvala. Hvala, minister, prosim za vprašanje. Reda, ja. Mikrofon, prosim. Ja. Zanima me, če ste lahko mogoče bolj konkretni pri medicinsko-tehničnih pripomočkih, pri drugih zadevah, kje bi lahko kaj več privrčevali, luknja je kar precejšnja. In na zavodu trdijo, da pravzaprav je bilo že januarja načrtovano, da bodo teh 18 milijonov, ki jim jih je lani ostalo, porabili letos. Torej, kar se medicinsko-tehničnih pripomočkov dejansko, kot minister, nimam neposrednega vpliva. Gre za odločitve strokovnih služb, vodstva zavoda, upravnega odbora in skupščine in dogovora, ki to umešča. Naj spomni, da smo pred dvema ali tremi leti upeljali dogovor, ki naj bi ravno te stroške obvladoval. Od lani na leto so ti stroški narasli za 10%, v zadnjem letu za 1,5 milijona, mislim, da nad načrtovanimi. In temu ne argumentov najdemo v epidemioloških trendih. Torej, to je dejansko pristojnosti zavoda zdravstvenega zavarovanja, pa da ne bo izvenelo vse, kot da kažemo samo na zavod. Dejansko je jedno pomembnih problemov val, ki ga je prinesla gospodarska kriza, povečano število brezposelnih, ki bistveno manj prispevajo kot sicer v blagajno, vendar ocena bi bila, da na kljub temu bi lahko z rezervami to tudi pokrili. Del, ki se pa dotika boleznin in je tema zakona, bi pa morda bil lahko bolje uravnan z bolj striktnimi nadzori, morda laičnimi nadzori. Res pa je, da bi to najbolj učinkovito lahko rešili z zakonsko spremembo. Mi smo to predvideli. Zdaj na zavodu trdijo, da jim ne dovolite zaposliti novih nadzornikov za bolniške. Poglejte, jaz ne bi izpostavljal svojih sodelavcev, jaz se čudim predanosti in ustrajanju na ministrstvu, vendar v mandatu od aprila lani smo naredili preko 50 nadzorov. Nekateri so še v teku, ampak smo se pomembno usmerili na ta del. Ne bi pa ponovno izpostavljal zdravstvenega inšpektorata, ki pa naredil megalomansko delo z prevetritvijo čakalnih seznamov. In direktorci in njeni sodelavci morajo biti državni hvaležni. Seznami so danes prečiščeni. Daj, izvoli. Tukaj naštevate ukrepe, ki bi jih zavod lahko že speljal v letošnjem letu, pa jih ni. Menite tudi, da bi, če bi zdaj izpeljali te ukrepe, omogočili finančno stabilno poslovanje v letošnjem letu. Zdaj časa je zelo malo. Ali menite, da lahko zavod še kaj bistvenega naredi? Oni nameravajo namreč znižati akontacije. Torej, jaz upam, da z nezaupnico vlade ni padel tudi pravni sistem. In da se bo direktor zavoda svojimi sodelavci držal dogovoru, ki jih ima. Tisto, kar me najbolj skrbi, in to naj vam na koncu povem, je, da nekdo vnaša hud nemir med državljane in si tega ne zaslužijo. Tako kritične situacije v zdravstvu ni, kot jo nekateri izpostavljajo. Ni rožnata, vendar po moje še vedno obvladljiva. Kako bo v 2012, bomo seveda opravili projekcije. Ampak naj iskreno povem, ponovno sem prebral aneks 2, in zavodu v letošnjem letu nalagamo 140 tisoč evrov dodatnih stroškov. V naslednjem letu 400 tisoč in nekaj več. Gre za sredstva,
ki smo jih namenili preko lekarniške zbornice farmacevtom, zato da bodo uvedli obnovljiv recept, ki prinaša milijonske prihranke in nič drugega. Mi smo izpostavili, da mora zavod delovati v skladu s paktom stabilnosti in se ne sme zadržavati. Ukolikor pa najde neke rezerve ali pa celo lahko prerasporedi programe, naj to naredi, kajti tam je za skoraj 12 milijonov stroškovno izjemno učinkovitih storitev. Nekatere od teh sploh ne rabijo dodatnih sredstev. Recimo skupnostna psihiatrija. In mi smo to namenili. Spode je zvezdica in piše, zavod se ne sme zadrževati, lahko pa prerasporeja sredstve. To dela večina držav. Namesto starih, obsoletnih ali pa neučinkovitih, daje najbolj učinkovite metode. Ali torej menite, da so projekcije, ki jih napoveduje zavod, 37 milijonov evrov minusa konec leta pretirane, glede na vse? Torej, če so upoštevali ta sredstva, ki jih sami vidijo v aneksu 2, potem so pretirane. Mi smo izpostavili, da se to ne šteje kot dodatna zadolžitev, ampak prerasporejanje oziroma morebitni presežki. Kaj bo po vašem pomenilo znižanje akontacije in kolikšne meri, kot napoveduje zavod? No, če bo dejansko do tega prišlo, kar mislim, da zakonske podlage ni, verjetno bodo sledile tožbe, en segment v državi se bo ponovno okoristil, verjetno bodo zmagali izvajalci. Suzana. Jaz bom eno vprašanje za kolegico. Ali drži, da vas v bodoče čaka direktorsko mesto v izolski bolnišnici? Jaz se vam res zahvaljujem za to skrb, ki je bom počel. Hvala za vse te race. Namreč med tednom so mi že ponujali mediji službo v Ženevi. Zdaj berem v Izoli in bom igril. Enkrat sem izjavil, samo lesi se vračam, Marušič ne. Urejo, še kakšno vprašanje za ministra? Ja, Lina, izvolj. Ja, Lina, vem, kako jo še nisem bil nikoli v službi. Še. Še zadnje vprašanje. Pravim, da ne vehal, pa še nikoli nisem bil v službi. Zelo zanimivi so podatki o poslovanju v zvezi z zdravili. Ja. Zelo narašča. Do avgusta je naraslo za več kot 5 milijonov v primerjavi z lanskim letom. Zelo veliko ukrepov je bilo, cene zdravil so se nižale. Glede na to, bi v bistvu, če ne bi bilo vseh teh ukrepov, predpisovanje zdravil naraslo za več kot 10%. Kako gledate na to, kaj se dogaja po vašem na terenu? Res iskrena hvala za to vprašanje. Sem pripravljen, ker v zadnjih dveh dnevih sem skoraj osebno za četico svetovalcev lotevamo finančne vzdržnosti, ne pa uvajanje prepotrebnih zakonskih sprememb. To pač ni dano. Dejstvo je, da smo mi v lanskem letu dosegli enega največjih racionalizacij na področju odhodkov zdravil. Lahkotno zavrniti ustrajno naraščanje stroškov za zdravila z naraščanje receptov me je pobudilo, da sem previril. Ba je, po podatke, ki jih imam od junija, od zavoda, ne dobimo več podatkov, je število receptov ali delež receptov naraslo za 2%, kar se popolnoma sklada z naraščanje ali pa nenaraščanje števila obravnav v ambulantah in v bolnišnicah. Skratka, tu se mi odpira zelo veliko vprašanj, morda jih lahko usmerim v tri točke. Eno je možno, je, da je prišlo do zelo velikega ali pa, bi rekel, pripuščanja zelo dragih zdravil. Drugo, možno je, da se je pripisovalo intenzivne zdravila, ki so dražja. Tretja možnost je pa, da je na samem receptu bilo izdanih več katlic. Zanimivo je, da zelo veliko ukrepov nimam, zato sem se odločil za hiter ukrep. Imenoval sem skupino, ki naj prouči, kaj sploh kot minister v vladi, ki ni dobila zaupnice oziroma ki nima zaupnice, sploh še lahko naredim. Ali lahko grem v nadzor zavoda, ali grem lahko v nadzor izdatkov na receptih, ampak usmerjen bo v te tri grme. Morda še kakšnega drugega. Jasnih podatkov, kaj se podatka nimate? Torej, če ne bi mi sprejeli ukrepo, bi cene zdravil narasle za okrog 13%, recepti so narasli za 2%, skratka, preglednost se zgublja in to me skrbi. V redu. Hvala lepa, hvala minister, hvala tudi vam.